Po podatkih Ajpesa, s katerimi nam je danes postregla vodja novomeške izpostave Jelka Lugarič, so prihodki podjetij v jugovzhodni regiji res da bolj upadli, kot je državno povprečje, a so se bolje odrezala pri neto čistem dobičku. V naši regiji je neto čisti dobiček padal za 6%, v državi pa kar za 38%. Ko smo primerjali podatke, ugotavljamo, da so naše družbe bistveno bolje obvladovale stroške, predvsem stroške materiala, blaga in storitev. Leto 2019 je bilo za to regijo rekordno, podarja Lugaričeva. Zato je minulo še vedno uspešno, bolje od vseh predhodnih let. Največji vpliv na poslovanje podjetij v regiji imajo družbe v predelovalnih dejavnostih. Najbolj je med predelovalnimi industrijami bila prizadeta proizvodnja motornih vozil, prikolic in polprikolic. V tej dejavnosti je prišlo tudi do največjega zmanjšanja števila zaposlenih, in sicer več kot 1000. V vsej regiji pa se je število zaposlenih zmanjšalo za približno 800, a če vzamemo podrobnogled višino plače, je regija v vrhu. Znaša namreč približno 1976 evrov bruto, kar je 200 evrov več od državnega povprečja. Tukaj izstopata novomeška in šentjernejska občina. Čeprav velik del leta 2020 zaprti in delujoč v omejenem obsegu, pa so tudi samostojni podjetniki na splošno lahko zadovoljni. Podjetniki so izkazali približno 3% manj prihodkov kot leto prej. Upadal je tudi dobiček, in sicer na 24 milijonov evrov. Kar je za približno 6 milijonov. Upad je manjši tudi ali predvsem zaradi ukrepov države za blažitev posledic epidemije, poudarja Lugaričeva.